Gospe in gospodje, kot se temu reče, imam redko, pa zato toliko bolj, moram reči, da veselo priložnost. Redke so te priložnosti, ko lahko pravzaprav povemo slovenski javnosti, da je bila prejšnji teden dopisno podpisana pogodba o ustanovitvi Mednarodnega centra za raziskovanje umetne inteligence in s tem tudi dokončan primarni, torej pripravljalni proces ustanavljanja tega centra. Kot ste že slišali, je bil prva pobuda za center je bila maja 2018, potem pa je seveda za novo vlado takrat od septembra 2018 ta zadeva potekala bolj intenzivno. In rezultat tega leto in pol skoraj dvoletnega procesa je, da smo danes oziroma prejšnji teden podpisali pogodbo in danes bom kopijo te pogodbe slovesno vročil tudi obema predstavnikoma bodočega centra za umetno inteligenco. Zakaj je to največji dosežek, če tako rečemo, za slovensko znanost? Zaradi tega, ker Slovenija ni glavni igralec, ko govorimo o globalnih izzivih. Slovenija zaradi svoje specifične velikosti, ampak obenem velikosti, ki je velika, lahko igra na nišnih področjih svojo najboljšo vlogo. In v tem smislu z umetno inteligenco, ki jo tule v Sloveniji na univerzitetni ravni poučujemo vse od leta 1974, če se prav spomnim, seveda prihajamo do tega, da bomo imeli prvi globalni center za umetno inteligenco. To je uspeh na eni strani za slovensko znanost in na drugi strani seveda tudi za vse nas, ki smo tako ali drugače pomagali, opravili številne pogovore, poti, telefonske klice, vse tisto, kar je bilo potrebno za to, da danes to pogodbo imamo v roki in zato, da je tudi vse pripravljeno, da center v dejanskosti zaživi. Ta center ni navaden center. To je UNESCO center, torej center specializirane organizacije Združenih narodov za izobraževanje, kulturo in tako naprej. Z tega vidika je seveda ta center ni evropski, ampak je globalen. Ker je globalen, seveda to pomeni, da je prvi tudi v vrsti, jaz mislim, da jih bo in upam, seveda, da jih bo še več, ker tule ne rabimo imeti ekskluzive, ampak upam, da jih bo še več, ampak ne še tisti, ki bo prvi, pa ne gre za to, da bi bil prvi, ampak gre primarno za to, da bodo na podlagi tega centra seveda ocenjevani oziroma ustanovljeni tudi vsi drugi. Kot imamo podatke, bodo na podlagi tega, kar smo mi počeli, tudi ostale države modelirale svoje centre, predvsem pa bodo to ne državni centri, ampak globalno regionalni centri. Torej, jaz mislim, da bo UNESCO in upam, da bo tako naredil, da bo na koncu v vsaki regiji, torej na Bližnjem vzhodu eden, v Aziji eden ali dva, v Združenih državah, v Latinski Ameriki in tako naprej in tako naprej. In zdaj v tej zgodbi velikih bomo ali smo, zdaj lahko rečem smo, mi prvi in v tej zgodbi velikih bomo mi tisti, ki bomo dajali tempo oziroma bomo lahko stvari postavljali na novo. V tem smislu smo pionirji zgodbe o umetni inteligenci, predvsem pa pionirji tistega, kar je sedaj zelo razvijajoče na ravni mednarodnih organizacij. Namreč mednarodne organizacije, tako UNESCO, kot OECD,
kot Evropska unija vedno večji poudarek dajejo raziskovanju, pa ne samo raziskovanju, ampak pravzaprav policy vprašanjem umetne inteligence. In ta center bo poleg svoje raziskovalne, seveda, kapacitete imel na voljo tudi tisto, kar včasih države, zdaj pa govorim, države in družbe pogrešamo. Imel bo na voljo nasvete. Imel bo na voljo nasvete, kako urediti policy vprašanja. Kako v posamezni državi urediti etična vprašanja glede umetne inteligence. Kako narediti to in ono, zato da umetna inteligenca ne bo stvari, čeprav vemo, da to je bolj v znanstveni fantastiki kot pa ne, da ne bi počela stvari po svoje, predvsem pa kako nam lahko umetna inteligenca pomaga. Gospoda, boste kasneje, mislim, da že en primer lahko pokazala, vse tako smo se pogovarjali, mogoče še ne bo čisto za uporabo ta teden, ampak naslednji teden pa sigurno na izjemno aktualno temo današnjega časa. Umetna inteligenca namreč človeštvu lahko pomaga. In to je ta ideja. UNESCO-va ideja je vedno ne za eno državo ali za eno regijo, ampak vedno globalno. In ta center bo lahko svetoval globalno, pravnim osebam, državam, mednarodnim organizacijam, širši javnosti. Lahko bo širil zmogljivosti na različne načine, predvsem pa bo seveda oblikoval mrežo. To je njegova ključna vloga. Jaz moram reči, da toliko pozitivnih vprašanj in toliko pozitivnih na nek način prošenj za sodelovanje s strani ali tujih vlad ali raziskovalcev še nismo dobili. Nikoli. In sedaj, ko to vzpostavljamo, bomo prvi in bomo, kot rečeno, tisti, ki bomo lahko trendsetterji za bodoče centre, predvsem pa seveda za bodoče ureditev. Naši raziskovalci že sedaj sodelujejo ne samo z UNESCO-om, ampak z OECD-jem, Evropsko komisijo, Evropsko zunanjo službo in tako naprej, s svojimi produkti in s svojimi nasveti. In to je prednost te države, da je na nišnih področjih odlična. Tam, kjer smo lahko, imamo te resurse in tam res lahko delamo prebojne stvari. Jaz moram reči, da ni lepšega, kot pa to, pa ne bom omenil kateri, ampak ko predsednik neke tuje države, visokotehnološke in uveljavljene države, ko ga pravzaprav na resnih, zelo resnih državnih pogovorih zanima predvsem naš center za umetno inteligenco. Takrat veste, da ste pravzaprav na pravi poti. Tako da, jaz bom zdaj Marku, Mitji, kdorkoli od vaju hoče, dal besedo. Vidva to znata dosti bolje povedati kot jaz. Jaz sem samo pomagal. Seveda pa ne smem pozabiti, ko že govorimo o pomoči, o ekipi. Brez urada za UNESCO, brez vas in vaše ekipe, brez naših tudi diplomatsko-konzularnih predstavništev po svetu, ki so oddelali svoje delo, brez tega, da smo lani na diplomatskem oziroma na posvetu diplomacije, slovenske diplomacije, to izpostavili kot ključno nalogo slovenske diplomacije v letu 2019, te zgodbe ne bi bilo. In to je pač rezultat tega dela, tako kot sem rekel, za neko drugo stvar, prejšnji teden v tej državi je že tako, da je najboljše biti tiho pa delati, ker potem rezultati pridejo. Ampak, gospodje, prosim lepo, vi to znate mnogo bolje kot jaz.
Ta center je zadeva, ki je popolnoma drugače kot to, kar smo bili do zdaj navajeni, in sicer je nekaj, kar postavlja Slovenijo na zemljevid sveta. In zdaj, zanimivo pri tej zadevi je to, da nas je UNESCO naprosil, če bi tak center v Sloveniji naredili, zaradi tega, ker je spoznal, da imamo na eni strani kompetence in na drugi strani, da smo zelo dobro povezani. Taka mala država, kakor je Slovenija, se hitro lahko zmeni, če se usedemo za isto mizo in hitro naredimo velike premike, ker velike države potrebujejo za to ogromno časa in se ponovadi ne zmenijo. In zdaj, ta center bo za začetek ustanovljen na inštitutu zaradi tega, da bomo postavili center kot mednarodno organizacijo, kot nekaj, kar ne bo samo slovensko, ki je nekaj, kar bodo participirali tudi drugi deležniki, predvsem slovenski, pa seveda tuji, in kar nekaj, kar bo usmerjeno v res globalne izzive. Torej, vsebina tega centra ima dva stebra. En stebr je raziskava umetne inteligence, torej čez tehnologijo, kar tle vidite recimo en primer, pa ga bo Marko potem razložil, čez tehnologijo, torej kaj pomeni umetna inteligenca v družbi, kaj pomeni za državo, kaj pomeni na socialnem področju, kaj pomeni, kakšni so pravni okviri, kakšne so poslovna okolja, ki se zaradi te nove tehnologije pojavljajo. In drug pomemben del je pa to, da mi vemo, ker se s tem ukvarjamo že leta in leta na različnih področjih, kje lahko umetna inteligenca pomaga pri reševanju globalnih izzivov. To je zelo pomembno. Pomembno zaradi tega, ker v bistvu mi imamo tlele na svetu ogromno zadev, kakor je tale korona zadeva, ravno kar tlele vidite živo sliko, kar se zdaj dogaja na temo koronavirusa po svetu. Torej, kje lahko recimo ta tehnologija pomaga reševati globalne izzive od podnebnih razmer do socialnih, ekonomskih in tako naprej. Se pravi, to so stvari, ki jih bo ta center počel. Minister že prej omenil, torej gre se višje od tehnologije, gre se tudi na policy nivoje, tle smo že vpleteni v nekaj zadev, torej ta center v bistvu že funkcionira. Čeprav še ni, na inštitutu imamo sicer zdaj proces ustanavljanja, postavitve te infrastrukture znotraj, ampak ta center že dela, mi že delamo te projekte, tle so že rezultati, vpleteni smo v več mednarodnih organizacij kot Slovenci in to ne, kot nimamo manjše vloge, imamo veliko, imamo centralno vlogo. To še naštejem recimo UNESCO, Svet Evrope, Evropsko unijo, ki bomo zdaj, ker smo celo to porinili, da bo to v predsedovanju slovenskem, pa na OECD-ju. In to so zadeve, ki nas postavljajo na zemljevid in tisto, kar je naša želja, zakaj smo to naredili, zakaj to počnemo, je zaradi tega, ker mi bi želeli, da se v Sloveniji zgradi ta ekosistem znanj, kompetenc, denarja, investicij, podjetij na področju umetne inteligence. Zaradi tega je ta center zelo pomemben, ker je prvi korak k temu, da smo postavili Slovenijo na zemljevid tega sveta. Tako da jaz bi v bistvu tle končal, pa bom potem odgovarjal na vprašanje o vsebini. Povedal sem za organizacijo, kako bo ta zadeva izgledala. Jaz bi pa zdaj mogoče dal Marko to besedo še, da vidimo nekaj primerov, kaj že zdaj počnemo, pa kaj recimo za tehnologijami, ki so razvite v Sloveniji, to je vse naše, vse je tle razvit, kaj znamo narediti in zakaj znamo narediti to boljše kot drugi. Ja, mogoče par besed, samo da dopolnim. Torej, Slovenci smo res zelo neverjetno dobri, pa zelo hitro smo se nekako vključili v te mednarodne organizacije in to se je vse zgodilo v tako niti letu pa pol ne. In torej, začel se je z UNESCO-om, nadaljeval se je z OECD-em, nadaljeval se je z Svetom Evrope, kjer tudi Slovenija predseduje, sodelujemo v UN-u, pa pri Evropski komisiji. To je 5 točk, kjer smo pravzaprav v ozadju ista ekspertna ekipa, se strani vlade pa različna ministrstva bolj ali manj, ker je meni je super to videti, kako ni nobene politike v tem in je pravzaprav zelo en tak enoten nastop države in stroke. Zame je to prvič, da vidim en tak
tako zelo sinhrono delovanje. Ne. No, zdaj rezultati seveda so. Torej, na strani UNESCO je to, kar je Mitja povedal, je pač recimo nastal ta inštitut zdaj, ki ga bomo zdaj, mislim, da konc meseca še čisto zadnjo piko na i dali, še ta zadnja pogodba, ki manjka. Druga stvar, recimo pri OECD-ju bom večkrat kasneje pokazal, ne samo, da smo prispevali pri teh dokumentih, ki pravzaprav priporočajo, kako regulirati umetno inteligenco, ampak tudi torej OECD se je namenil narediti nekaj, kar se imenuje opazovalnica umetne inteligence, no, ki smo jo pa zares mi naredili tukaj na Štefanu. Ki bom pokazal na hiter pol. No, medtem pri Svetu Evrope se je ravno začel, pri UN-u tudi Evropska komisija je pa tudi šele zdajle, recimo 19. februarja dala prvi resni dokument, ki je zdaj v javni obravnavi do 12 tednov, mislim, da ne vem, kdaj to pride do maja ali nekaj tasga, kjer imamo pa tudi, mislim, da kar pomemben prispevek glede na pogovore in vse ostalo. Tako da, v bistvu ta, veliko naša sicer tehnična ekspertiza ali pa znanstvena ali pa akademska, pa zapravo se zdaj nekako proseva skozi nekaj teh nivojev in mislim, da tlele nam ta majhnost te Slovenije super na roke gre, ker se lahko zmenimo zelo hitro. Moji kolegi nemški, recimo akademiki, za njih recimo srečati, ne vem, sekretarja iz ministrstva je že, ali pa ga daleč videti, je že uspeh, ne. Tlele se pa lahko te stvari zmenimo veliko lažje, no. Tako da, dobro, bom jaz pokazal malo v živo par stvari, samo to, da boste videli, da te stvari v resnici tudi malo delujejo. No, tole, kar je Mitja že tudi prej omenil, to je bilo danes se bolje sliši? V redu. Tole je bilo danes v 5. zjutraj narejeno, no, samo to, da avtorja ni tle, zato ker spi ta moment še. Avtor je sicer Bešar Masri, naš super študent iz Sirije, iz Alepa. Ne? Fanta imamo iz Alepa, ki je genij. Ne? No, tole je on naredil. Danes zjutraj. Torej, zakaj gre? Ne? Torej, ideja je bila, ki se je porodila bolj ali manj čez vikend, da bi bil en prvih rezultatov, ali pa prvi rezultat tega našega IRCAI centra, en tak opazovalnica in napovedovalnica za koronavirus. To, kar vidite ta moment na zaslonu, je pravzaprav spremljanje medijev ta moment, tako kot se zdajle poroča, ne, iz celega sveta v vseh jezikih o koronavirusu. Torej, to je to. Zdaj pa, če kliknemo neko, recimo, državo, recimo, da kliknemo Italijo, no, zdaj pa se pa na Italijo skoncentriramo in zdaj bojo novice iz Italije pritekale, če gremo pa, ne vem, na recimo neko drugo državo, recimo Ameriko, bojo pa novice od tam začele pritekati. No, to je ta moment deluje. To, kar bomo pa še dodali v teh dneh, no, da tako rečem, to pomeni danes jutr, bomo skušali še narediti to napovedovanje, kam ta rast teh torej okuženih in žrtev gre. Zdaj, tukaj izhajamo iz WHO podatkov uradnih, ne, zdaj teh podatkov je morda še kaj več, če bi imeli več podatkov, bolj podrobne bi morda se še malo bolj dal narediti, ampak načeloma je pa ideja, da je to v opozorilo, da ta stvar res ni hec, ne. Predvsem, če pogledate te krivulje rasti, če bojo te stvari šle v tem tempu, recimo to, kar je, ne vem, danes pa včeraj, recimo to, kot umre ljudi v Italiji za eno majhno vas, ne, recimo čez 14 dni, če bo šlo to v tem tempu, bo to za eno majhno mesto na dan, ne, mrtvih ljudi. Ne. Zato pravim, to ni hec. Ne. No, skratka, ta napovedovalnik, ki upam, da bo zdaj delal, bo nekako bolj v opozorilo temu.
Dobro, to je ena stvar, ki sem jo hotel pokazati. Torej, ta moment še to ni javno, tudi naslov vam ne bo delal, bo pa čez kakšen dan. Tisto, kar sem še hotel pokazati, to je pa ta observatorij, torej OECD AI Observatory, ne? To je uradno ime, to je pa sistem, ki smo ga naredili skupaj z OECD-em, za opazovanje umetne inteligence. No, to pa je javno, to je bilo pa objavljeno 26. 27. Februarja, torej tole je naslov oecd.ai. No in ta stvar ima veliko stvari, da ne bom zdaj šel preveč v detalje, bom pokazal mogoče samo najbolj zanimive zadeve. No, recimo tole je en tak graf, ki ga imajo vsi zelo radi. No, ga bom še enkrat pognal, da se boš videl. Takole, ne? Takole. No, tlele na desni strani imate letnico, vsak krog je ena država. Tukaj prikazujemo 5 dimenzij hkrati, zato je majčka neobičajna vizualizacija. Ne? 5 dimenzij hkrati, običajno smo mi vajeni 2 dimenziji gledati, ne? Ali pa 3 recimo, če že zelo. No, tle jih pa 5 gledamo. Ne? Torej, bolj je država, torej vsak krogec je država. Ne? Bolj smo na desni, večjo produkcijo v umetni inteligenci, znanstveno produkcijo v umetni inteligenci ima država, višje je država, bolj je bogata država, to je GDP per capita, je tukaj gor. Ne? Večji krog je, pomeni, da je večja znanstvena sicer produkcija in barva pa še pomeni, v kater del sveta sodi država. Zdaj bom pognal to vizualizacijo, boste videli, kako bo čas začel teči in kako države se razvijajo v umetni inteligenci skozi čas, od leta 80 do danes. No, vidite, Amerika nekako prednjači, tule je Evropa, Anglija, skupaj z Anglijo bi bili malo močnejši, ne? To smo vedeli že prej, ne? No, tle pa Kitajska, vidite, kako je zdaj pohitela, ne? Zdaj se pa tle nekje stvari dogajajo. No, in to je zdaj približeno stanje to so podatki iz tega januarja, ne? Tako da nekako lahko rečemo, da je to zaključeno leto 2019, ne? Torej Amerika, EU27 pa Kitajska izrazito prednjačijo, torej Indijci imajo veliko produkcijo, ampak so, zato ker so toliko nizko, zdaj mečkam, da je revna država, ne, zato so nizko, kljub vsemu, potem pa ta evropski klaster, Brazilci so tudi še opazni, no, ampak zdaj pa dajmo per capita narediti, ne. Slovenci ne vem, kje smo zdaj točen, en od teh malih krogcev, pač smo na absolutni skali smo toliko majhni, da ne moramo zares tekmovati. No in so mi že kritizirali kolegi, zakaj smo tuji, ne, da se porivamo ven s tem, ne, ko per capita delamo, ne, sem rekel, ja, seveda, skomišljeno, to je pa zdaj per capita normalizirano na Slovenijo. SVN. Tam ne spodaj je. Zdaj je že tam gor. Aha, no. Tam pod Grčijo. Tako je, pod Grčijo nekje. No. No, to je pa per capita slika, ne. Vidite, da je Singapur je majhna država načeloma, ampak s silnim investiranjem v umetno inteligenco in v tem per capita je zelo močna. CHI je Švica, ne. Švica je nenormalno močna, torej bogata, seveda, in tudi na tistih nekaj univerzah, ki jih imajo silno produkcijo. No in potem so pač še drugi, no, Slovenija, smo rekli, je tlele, ne. Bolj ali manj v tem evropskem, poravnana nekje z Nemčijo, Francija je za tenk zadaj, Japonska je za tenk zadaj in tako naprej, ne.
Tako da, no, to je pa per capita slika. Ne. Zdaj, teh slik je še malo morje, ne, zdaj mogoče lahko pokažem, mogoče samo eno. Recimo, če pogledamo, kako najbolj intenzivne inštitucije, ki se ukvarjajo z umetno inteligenco, sodelujejo. No? To je en tak graf. Ne? No, tle vidite, kako se svet nekako deli na ta kitajski krog, ne? Inštitucij, ki so dokaj zaprte, ne? Oziroma med sabo sodelujejo, ampak sodelujejo tudi s preostankom sveta, ampak so znotraj bistveno bolj. Ne? No in Microsoft je ena taka stična točka, ker je v Pekingu je en zelo močen, zelo velik Microsoftov Research Center, ne? In je pravzaprav tudi v praksi vidim, da je Microsoft izrazito ena taka stična točka med vzhodom in zahodom. No tole so pa ameriške univerze z izjemo kakšna Imperial College. No, tako vidite približno, kako se pa svet deli, saj na strani akademskih inštitucij, tako na dve taki skupini, ki nekako sodelujeta. Ne. Potem je, da vidim, sam še eno Marko pokaž, pa verjetno dost. Mogoče sam tole pokažem še. Zdaj delamo še nove zadeve, recimo ena od stvari je recimo zemljevid firm za umetno inteligenco. To je zdaj samo poskusno, to še ni objavljeno. Zakaj tole zdaj ne dela? Ne vem, zakaj ne dela. To še ni objavljeno, to je še v razvoju, sem hotel, ta mi bila zanimiva, pa morda še, kaj bi še pokazal, no pa še to, kar smo prej že videli, ne, to so pa novice iz področja umetne inteligence tudi v živo, zato ker imamo ta sistem Event Registry, ki je bil pri nas na Štefanu razvit, kjer lahko novice iz celega sveta čez vse jezike spremljamo. Seveda, kadar pride do medijev, potem imamo mi precej hitro lahko reagiramo, pa naredimo nekaj, kar drugi pač ne morejo. No. To so pa na podoben način, kot smo prej za korono gledali, pa tukaj še za umetno inteligenco. No. In to je kar popularno ratalo, predvsem je pa mišljeno, torej celo to orodje je polno nekih indikatorjev za te policy makerje, ne, ki in cel dogodek, torej otvoritev je bila pa pred dnevi na enem predvsem slavnostnem dogodku na OECD-ju. Okay. Toliko. Hvala. Vprašanje, prosim lepo. Aljoša Črnko iz Dela. Omenili ste, da je v Pekingu veliki raziskovalni center Microsofta, pa Google vem, da je prisoten v Afriki. A tudi vi pričakujete kako sodelovanje s kakšnim večjim podjetjem? Se že kaj govorijo? Glejte, že zadnjih nekaj let se pogovarjamo, ne bom zdaj imen povedal, to so bila in japonska in ameriška podjetja, s katerimi smo se pogovarjali, da bi odprli tukaj raziskovalni center, zaenkrat se to še ni zgodilo, lahko tudi bi se, torej interes kakor je, no, tako bom rekel, ne, torej iz Japonske, Koreje, Amerike je bil interes, ja. Se že ve, kdo bo vodil center? Ja, mislim, da se ve. Mitja, boš ti povedal? Ja, to je v bistvu naš sodelavec, kolega na inštitutu, dela z nami zdaj že kar nekaj časa. Sicer je pa zelo renominiran profesor iz Anglije, John Schoteller. On je v bistvu človek, ki, mislim, da je kako že prvi angleški naredil diplomo v Sloveniji, ne, matematiki, in je tako tekoče govori slovensko. Vsi ti, ki jih pa zdaj vidite kot zvezde na spletu, zvezde umetne inteligence, so pa več ali manj njegovi študenti bili tudi. Ne, tako da
To je oseba, ki ima to mednarodno dimenzijo, je naš kolega, je tako kot mi zelo odprt. 20% zaposlen na inštitutu zadnjih skoraj 10 let, tako da je v bistvu naš. Ne? Tako da on bo tisti, ki bo v bistvu začel z vodenjem te entitete, ampak se sem rekel, torej čez predvidoma 2 leti bo ta entiteta izven inštituta. In bo inštitut samo eden od soustanoviteljev. In potem so zadeve lahko popolnoma drugače in to bomo pač probali zdefinirati skozi te 2 leti. Bo pa na začetku pravzaprav potekalo, se pravi, boste v centru delovali v glavnem raziskovalci z IAS-ja ali še kakšni drugi, koliko pravzaprav bo? Ne, vsi so vabljeni, seveda, vsi so vabljeni. No, ampak čist na prvi dan, recimo, če to vprašanje, kako bo izgledal prvi dan tega centra, je tako, da bo prenesel en del projektov, nekaj projektov iz sicer tega raziskovalnega oddelka za umetno inteligenco na center, pa nekaj ljudi. No, tako da na prvi dan bo ta stvar že imela neko življenje, pa neko ekipo. Koliko je pa že kaj interesa pač slovenskega gospodarstva za sodelovanje? Koliko pričakujete, da bo v bistvu ta center dal tudi neko spodbudo v bistvu širše slovenskemu gospodarstvu in drugim uporabnikom? Torej, mi že zdaj, mi že nekaj let, več kot 10 let delamo v Sloveniji, tako da skušamo spraviti stvari, ki nastajajo na raziskovalni sferi v gospodarstvo. Zato je nastalo tudi kar nekaj podjetij v različnih konstelacijah z slovenskim gospodarstvom za slovenske produkte za globalen trg. To delamo že zdaj, to ni zdaj nekaj novega. Res je, da je zdaj ta center spodbudil marsikatero firmo še k temu, da je začela razmišljati o konkretnejšem sodelovanju z centrom oziroma z inštitutom oziroma z ekosistemom v Sloveniji, ker ni samo inštitut, je tudi univerza, tudi druge univerze po Sloveniji, torej ne samo ljubljanska. Tako da je interes, se dogaja. Tisto, kar je zdaj pri nas problem, je v tem, da je zdaj tega toliko zelo ratalo, da moramo v bistvu stvari malo strukturirati. No, tako, korak po koraku, ampak to se bo zgodilo. Ja. Je pa res, da je inštitut sam, ta IRCAI, je namenjen, da je to mednarodna organizacija in tudi je mišljeno, da dela na mednarodnem trgu. Predvsem je pa poudarek tudi na tretjem svetu oziroma na manj razvitih državah, kamor ne bi ta center bodi si postavljal dodatne centre tega tipa in pomagal pač bodi si z izobraževanjem ali pa projekti na tem umetne inteligence. Torej, če pa to počrpamo iz slovenskega gospodarstva ali pa prinesemo kontakte v slovensko gospodarstvo, bo pa seveda toliko boljši in to mislim, da se bo dogajalo. Če smem dodati, ko je bilo že prvo vprašanje tamle na začetku. Jaz primarno vidim to kot humus, tako kot je bilo rečeno za ekosistem, kajti potem, ko stvari nastaviš in zdaj pač ta center je nastavljen, potem se tudi vsi ostali deležniki, torej podjetja, druge mednarodne organizacije, drugi mednarodni subjekti in tako naprej, začnejo usmerjati sem, jasno grejo tja, kjer nekaj že je, kjer so vidni rezultati, kjer stvari tečejo. In to je tisto, kar je največ vredno. To je pač samo okvir in sedaj je pa na raziskovalcih in na tistih, ki bodo vodili inštitut, da iz tega naredijo svojo veliko zgodbo. Pogoji za to so ustvarjeni, od tule naprej je pa dobesedno, jaz bom rekel, ne bo meja. Hvala. Zdaj področje je vsekakor finančno ful zahtevno, sam razvoj AI, vse skupaj. A se bo črpalo sredstvo na enak način, kot se zdaj že na Štefanu? Podoben princip, pa uporabljamo podoben princip? Bom jaz odgovoril. Torej, ta center bo moral pridobivati svoje sredstva, lastne sredstva. To, kar mi počnemo na inštitutu, je ravno to, mi pridobivamo za lastne sredstva. Torej, mi živimo v glavnem od projektov, ki jih, torej zunanjega financiranja, ki ga dobimo predvsem na evropski ravni. Ta center bo delal podobno. Razdelitev je tako, da je v bistvu en del sredstev zagotavlja vlada,
zato da se zadeve na področju upravljanja tečejo. Projekti so pa popolnoma druga zadeva. Tisto, kar je pomembno pri tem vedeti, pa je pa to, da se zaradi UNESCO okolja, UNESCO labela, ki ga zdaj dobimo, odpirajo pa popolnoma drugi finančni mehanizmi, do katerih zdaj kot raziskovalci nismo imeli dostopa. In tle se da ta center tudi uporabljati kot mehanizem za to, da se podpre globalne projekte, ki nastajajo recimo v Sloveniji pa v tujini za cel svet. Torej, finančno pokritje sem rekel tako, treba se utruditi, kot delamo zdaj, kar pomeni denar iz konkretnih projektov, denar iz financerjev, ki jih do zdaj nismo imeli dostop, ni pa zdaj to nekaj, kar bomo se usedli na budžet, pa se bomo imeli lepo, ne? Ni tako. Je treba poudariti, ja. Tako na podoben način, kot je Štefan, kot se reče soft money, ne? Torej Štefan mora tudi svoj denar pripeljati iz trga, res da je raziskovalnega trga, ampak to je še vedno trg, ne? Tudi ta IRKAJ bo imel en košček iz budžeta za administracijo, ampak tiste res minimalno, vse ostalo bomo pa morali pridelati, ne? Torej, ta percepcija včasih je mogoče napačna, ker večkrat slišimo, da akademski svet živi na budžetu, ni res, ne? Me pa zanima, ali ste morda že opredelili kakšno sodelovanje s kakšnimi tudi družboslovnimi raziskovalnimi institucijami, ker so dileme, s katerimi ne bi se ukvarjal, te razvojne dileme, etične dileme, take, da v bistvu zahtevajo neko interdisciplinarnost. Absolutno. Torej ne samo slovenskimi, tudi mednarodnimi. Recimo to, kar sem prej omenil, recimo OECD, naprimer, ne? Ali pa vse te mednarodne organizacije, ki sem jih prej naštel, sodelovanje v teh organizacijah, to ni tehnično sodelovanje, pa inženirsko delo, ampak je ta tako imenovan policy making, ne? Torej reguliranje umetne inteligence in torej, to je zares procesno, ni nekaj, kar se usedeš pa napišeš, ampak to bi rekel, da je tako družboslovno na nek način. Hkrati je pa tukaj umetna inteligenca lahko pomaga pri družboslovnih vedah v veliki meri, ne, pa ne zdaj za policy making, ampak tudi za druge sociološke in druge študije, ne. Tako da je odgovor ja. Tle je tudi mogoče to treba povedati. Torej UNESCO ima tudi mehanizem tako imenovanih UNESCO kateder. To jih je po svetu zdaj, mislim, da je njih 600. Ne? To zdaj pomeni vse, torej znanost čez vse, torej od naravoslovnih, družboslovnih, tehničnih znanosti. No in te UNESCO katedre so torej, kar dosti jih je že oglasili, vsaj tiste, ki jih mi poznamo, ki jih želijo sodelovati. In to so seveda tudi zelo močno družboslovne katedre. Torej, to ja, ne, tudi sem povedal na začetku, to raziskave umetne inteligence čez tehnologijo. Tehnologijo mi obvladamo, tisto, kar je čez, je pa tisto, kar še ne obvladamo. Kaj so te, ta človeški dejavnik. Tako. Je zdaj tako pomembno. Te probleme, kot so te bolezni, epidemije, Če ni več vprašanj, še gospod minister. Eno zadnje dejanje, jaz pa mislim, da je vendarle prav. Zdaj, originalna pogodba z UNESCO seveda ostane na Ministrstvu za zunanje zadeve, ker Ministrstvo za zunanje zadeve hrani originale teh pogodb. Mi imamo pa tule faksimile te pogodbe za podpisi, tako kot je tudi bila podpisana, tako da jaz bom zdaj predstavnikom inštituta tole dal kot neko darilo in pa obenem napotilo za vse dobro. Evo. Držite se.